Izbor letošnjega evropskega avtomobila leta je bil pester in nepredvidljiv. Pravzaprav je bil takšen, kot je že zadnjih nekaj let. Tudi zato, ker se avtomobilska industrija ukvarja s takšnimi ali drugačnimi težavami. Posledično pa nekateri napovedani novi avtomobili s prihodom na trg precej zamujajo. V izbor se namreč uvrstijo tisti avtomobili, ki jih lahko preizkusimo do konca koledarskega leta, oziroma natančneje do konca novembra. Slovenija. Sebastian Plevnjak. Letošnji zmagovalec se je v izbor uvrstil skozi šivankino uho. Saj nas ga je večina žirantov preizkusila le kakšen teden pred glasovanjem in izbiro 7 finalistov, nekateri pa zgolj dan prej. A ameriško-italijanski navezi se je vztrajnost več kot poplačala, saj je Jeep Avenger gladko osvojil prvo mesto. Congratulations. Thank you very much. Četudi je Jeep Avenger prvi električni Jeep, je marsikaterega žiranta prepričala predvsem njegova oblika. Je ravno prav majhen, da je uporaben tudi v mestni gneči. Hkrati je dovolj visoko nasajen, da se z njim brez težav zapeljete tudi na neotorjeno podlago ali makadam. Priznam, v notranjosti me je najprej precej zmotilo, da Jeep tako očitno pripada skupini Stellantis. Nekatera stikala, gumbi in celo ključ so bili že videni, saj jih najdemo v avtomobilih drugih znamk, združenih v omenjeno skupino. A kakorkoli, skozi testne vožnje in čas preživet v notranjosti je ta motnja izginila. Navsezadnje vsa v narekovaju moteča stikala delujejo dobro, predvsem pa so tam, kjer pravzaprav morajo biti. Tudi s ključem ni težav, saj ga lahko imate v torbici ali v žepu, ker se avto odklene sam, ko se mu približate. Vse ostalo pa je v Avengerju na mestu. Volanski obroč je prijeten in lepo sede v roki, predvsem pa navdušijo stikala na njem, ki sicer na prvi pogled delujejo preveč ceneno in enostavno, a prav zaradi tega je rokovanje z njimi več kot odlično. Oblikovno pa navduši tudi armaturna plošča, ki je enostavna, pa po drugi strani vseeno dovolj igriva, da ni dolgočasna. Prestavne ročice ni, saj za prestavljanje skrbijo gumbi, oba zaslona pa sta odlično pregledna, pri čemer osrednji deluje hitro in brez zatikanja oziroma zmrzovanja. Morda malce posebna je zgolj sredinska konzola. Zlaganje pokrova sredinskega predala je namreč malce posebno, a verjemite, da se ga človek hitro privadi, nato pa se izkaže za povsem praktičnega. In ja, po zagotovilih inženirjev se v sredinsko konzolo lahko pospravi celotno količino letalsko dovoljene kabinske prtljage. Jeepa Avengerja je od skupno 57 novinarjev, ki smo glasovali za letošnji evropski avto leta, kar 21 postavilo na prvo mesto. Prvega zasledovalca je Avenger premagal za skoraj 100 točk. In večina vseh, ki smo glasovali za Avengerja, smo na prvo mesto kot njegovo najboljšo lastnost postavili vozne lastnosti. Dovolj je bilo namreč le nekaj 100 metrov oziroma nekaj zavojev, da smo soglasno ugotovili, da se Avenger izjemno dobro drži ceste, da navkljub električnemu pogonu ni neprijetnega poskakovanja v ovinkih in da se tudi na slabi podlagi pelje izjemno. Ja, Avengerja električni motor premika s pogonom na prednji kolesi, a so vozniku na voljo različni vozni programi, s katerimi se avto lažje spopade, tako z makadamom, blatom ali celo snegom. Jasno, štirikolesnega pogona se samo s prednjim pogonom ne da nadomestiti, a vseeno nas je Avenger z vožnjo in zmogljivostjo prijetno presenetil. Če k temu dodamo še nekaj številk, ki pravijo, da je avto od tal oddaljen 209 mm, da so baterije, motor in podvozje še izdatno zaščiteni in da vstopni ter prehodni kot znašata 20 stopinj, izstopni pa kar 32 stopinj, je jasno, da se Avenger tudi slabega terena ne boji. Baterijski sklop se ponaša s kapaciteto 54 kWh oziroma 51 neto, kar v Avengerjevem primeru zadostuje v povprečju za okoli 400, v mestu ob zmerni vožnji pa tudi za več kot 500 km doseg.
Seveda mora biti v tem primeru vožnja res učinkovita. Pri Jeepu so moč elektromotorja pametno razdelili med vozne programe. In tako je vozniku največja moč 115 kW oziroma nekaj malega več kot 155 konj na voljo le v voznem programu Sport. Če prestavimo v program Normal, je na voljo 80 kW, v Eko programu pa motor ponuja zgolj 60 kW oziroma dobrih 80 konj. A če se vozimo v mestni gneči, jih je tudi 80 več kot dovolj. In prav ta razdelitev moči se zdi izjemna domislica, s katero na vse zadnje z lahkoto upravlja tudi neizkušen voznik. In brez skrbi, če je nujno potrebno, neodvisno od izbranega voznega programa, popolni pritisk na pedalo za električni plin sproži vso moč in najboljši možen pospešek. Jasno pa se ob zaključku spet ne moremo ogniti baterijam, smiselnosti takšnega avtomobila in ne nazadnje ceni. Baterije je na običajni polnilnici mogoče polniti z največjo močjo 11 kW, na hitri pa z močjo 100 kW. V prvem primeru se povsem prazne baterije napolnijo v 5 urah in pol, na hitri polnilnici pa se od 20 do 80% napolnijo v približno 25 minutah. Precej zaželeno za uporabnika je torej, da ima doma vsaj domačo polnilnico, saj se zanašanje na javne polnilnice v praksi ne izkaže za dobro. Če to ni mogoče, bo življenje z električnim avtomobilom zahtevno, morda celo nemogoče. Jasno ob predpostavki, da uporabnik ne želi menjati svojega življenjskega sloga in predvsem vozniških navad. Druga, recimo temu prepreka, je cena avtomobila. Prvotna cena testnega avtomobila, 44 tisoč evrov, je zagotovo visoka. Cena se ob subvenciji in financiranju lahko zniža za 6 tisoč evrov, a ostaja znesek 38 tisoč evrov za marsikoga še vedno previsok. Jasno, mogoče je izbrati tudi cenejšega Avengerja, kjer vozne lastnosti bolj kot ne ostajajo enake, le opreme je manj, zanj pa je dovolj že okroglih 30 tisoč evrov. Če je to še vedno preveč, pa ostaja še ena rešitev. Cenejši in predvsem bencinsko gnani Avenger.